Dobro večer in ponovno lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Šmarski občinski svet je imel v sredo svojo 13. redno sejo. Prva točka je bila poročilo o delu župana in občinske uprave. Župan Rajko Meserko je povedal, da se obnova Litijske ceste bliža k koncu in bo delno v prvih dneh decembra že asfaltirana. Končana je tudi prometna študija Kostrevniške doline, ki bo podlaga za urejanje prometne situacije. V teh dneh se je pričelo obsekovanje rastlinja ob cesti proti Štangi, ravno tako je bilo končano ogrevanje v tamkajšnjem kulturnem domu. Nadaljujejo se priklopi objektov na kanalizacijo in s tem na centralno čistilno napravo. Sanirata se plazova Cerovica in Bukovica. Izvedena pa so bila tudi vzdrževalna dela v občinskih stanovanjih. Druga točka je bila odlok o razglasitvi spomenika 2. štajerskega bataljona v Tisju za kulturni spomenik lokalnega pomena, drugo branje. Carmen Sadar je uvodoma povedala, da na besedilo odloka v prvem branju ni bilo nobene pripombe, zato ostaja nespremenjeno. Pridobljeno je bilo tudi mnenje Zavoda za kulturno dediščino, v katerem med drugim piše, da se naj ta spomenik ohrani. Po uvodu tudi tokrat svetniki niso imeli nobene pripombe in so predlagani odlok potrdili. Delo so nadaljevali z obravnavo točke odlok o proračunu občine Šmartno pri Litiji za leto 2017 prvo branje. Predstavil ga je prvi mož občinskih financ Matej Adamič. Proračun bo imel za dobrih 5,17 milijonov evrov prihodkov in 5,12 milijonov evrov odhodkov. V tem letu se bo nekoliko zvišala glavarina, kar bo vplivalo na višino prihodkov. V nadaljevanju je povedal načrtovane glavne investicije, ki se jih bo občina lotila v prihodnjem letu in nadaljevala tudi še v naslednjih letih. Sledila je razprava, v kateri so svetniki imeli nekaj pripomb in predlogov. Janez Tomažič je dejal, da so vse investicije skoncentrirane na središče občine in da to ni več enakomerni razvoj občine. Dal je predloge za kar nekaj cest, ki terjajo obnovo in ki bi morale nujno priti v proračun za prihodnje leto. Janko Končar je vprašal, kaj je z obnovo ceste v Koške Poljane. Peter Avbel pa je menil, da bi se moral najti denar za ureditev mrliške vežice v Libergi. Franc Adamčič je opozoril, da se je povečala postavka za delovanje župana in podžupana, kar za dobrih 15 tisoč evrov. Igor Možina pa je menil, da naj se skladno s povečanjem sredstev za funkcionarje povečajo tudi sejnine svetnikov. Župan je na vprašanje Adamčiča odgovoril, da gre povišanje te postavke na račun povišanja plač v javnem sektorju. Nekaj pa tudi na račun poklicnega podžupana, ki ga bo v kratkem imenoval. Svetniki so po razpravi proračun v prvem branju potrdili. Četrta točka je bila spremembe in dopolnitve poslovnika občinskega sveta v občine Šmartno pri Litiji prvo branje. Gradivo je predstavila Daša Škerjanc iz odvetniške pisarne Turk. Povedala je, da gre za eno vsebinsko spremembo, ki se nanaša na imenovanje podžupana, poleg nje pa je še nekaj sprememb v zvezi z načini vročanja gradiv. Svetniki so brez razprave spremembe in dopolnitve poslovnika potrdili. Sledili sta dve vsebinsko podobni točki, odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o občinskem lokacijskem načrtu za območje Šmartno jug del prvo branje in potrditev idejnega projekta v skladu z 29. členom odloka o občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje urejanja Dom Tisje. Obe je občinski svet brez razprave potrdil. Sedma točka je bila izvedbeni program zimske službe za sezono 2016-2017 v občini Šmartno pri Litiji. Predstavil ga je Aleš Krže, svetniki pa so ga po krajši razpravi, ki se je nanašala na pluženje posameznih cest, potrdili. Potrdili so tudi poročilo o izvajanju zimske službe 2015-2016, ki ga je pripravil izvajalec zimske službe podjetje Trgograd. V lanskem letu je bilo zaradi mile zime le 10 plužnih akcij, tako da je občina od predvidenih 200 tisoč evrov zanje plačala le nekaj več kot 100 tisoč. Svetniki so delo nadaljevali z obravnavo točke predlog ureditve meje med občinama Šmartno pri Litiji in Litija v naselju Cerovica. Uvodničar pri tej točki je bil tajnik občinske uprave Aleš Jurič.
Občinski svet je v lanskem letu na svoji peti redni seji sprejel pobudo, da naj se del območja, ki se nahaja v občini Litija, priključi občini Šmartno pri Litiji. Pobudniki ureditve meje med občinama, mikrolokacija Pustov mlin, so bili s predlogom seznanjeni in se z njim tudi strinjajo. Predlog predvideva, da se iz območja občine Litija na območje občine Šmartno pri Litiji prenesejo zemljišča, na katerih so zgrajeni njihovi objekti. O tem mora odločati tudi Litijski občinski svet. Razprave ni bilo, svetniki so pobudo potrdili. V nadaljevanju seje so potrdili tudi sklep o ukinitvi javnega dobra in posamični program ravnanja s stvarnim premoženjem. Zatem pa je bila točka kadrovske zadeve. Vsebovala je 5 imenovanj, predloge je predstavila predsednica Komisije za volitve in imenovanja Veronika Jesenšek. Za predstavnika ustanovitelja v nadzorni svet komunalno-stanovanskega podjetja Litija je občinski svet imenoval Martina Hostnika. V svet javnega zavoda Bogenšprk so bili imenovani Karmen Sadar, Peter Aubel in Franci Vidic. Imenovati bi morali tudi nadomestnega člana v nadzorni odbor, vendar za to mesto ni bilo nobenega kandidata. Ravno tako pa bo potreben ponovni postopek za imenovanje predstavnika zainteresirane javnosti v svet javnega zavoda Bogenšprk. Svetniki so potrdili tudi soglasje k imenovanju direktorice knjižnice Litija Andreji Štuhec. Sledila je še zadnja točka pobude in vprašanja svetnikov, zatem pa je župan sejo zaključil. Knjižnica Litija je v torek pripravila spominski večer posvečen 120-letnici rojstva Metoda Badjure. Rojen je bil v Litiji, v zgodovino slovenskega naroda pa se je zapisal kot filmski umetnik. Bil je režiser, snemalec in scenarist ter avtor prvega nemega celovečernega igranega filma Triglavske strmine. Njegov opus obsega 98 filmov in 55 obzornikov, kar je izjemna številka. Gost večera je bil Metod Pevec, filmski ustvarjalec in pisatelj, ki ima korenine tudi v naših krajih. Svojo kariero je pričel kot igralec, vendar se je kasneje povsem posvetil režiji. Poleg tega je tudi priznan pisatelj. Metod Badjura je vendarle na nek način, čeprav ne velja, ni posnel prvih slovenskih kadrov, je pa vendarle utemeljitelj profesionalnega filmskega snemanja. In brez tega pač ne gre naprej in tega nobena zgodovina ne more spremeniti. Ja, Metod Badjura pač seveda sodi že v tisto preteklost, ki jaz nisem doživel drugače pač kot gledalec. Tako da pravzaprav nekega stika nisem imel in težko kaj takšnega rečem. Ne. Bolj se spomnim tega imena, ki je bilo ves čas med mojimi kolegi starejšimi seveda navzoče kot ime legende, kot ime nečesa gotovega, zanesljivega, kot ime nekega znanja. Tega se seveda bolj spominjam. Seveda, vsi pa poznamo tudi Badjureve nagrade, ne? Ja, to pa, ko so se pojavile, seveda sploh ni bilo nobenega dvoma, po kom bodo nosile ime in je to seveda v tem trenutku najstarejša stanovska nagrada, ki na slovenskem obstaja in seveda ni na ključe, da ni to nagrada nekakšnega parcialnega pomena, ampak je to nagrada za življenjsko delo in ima med vsemi filmskimi nagradami seveda največjo težo. V soboto je območno Združenje veteranov vojne za Slovenijo Litija Šmartno izvedlo že 9. memorial Richarda Urbanca. To druženje je v Litiji potekalo pod pokroviteljstvom Pokrajinske zveze za območje Ljubljana okolica. Udeležilo se ga je več kot 100 veteranov iz 10 območnih združenj ter veterani odbora Sever Litija in člani območnega Združenja slovenskih častnikov Litija Šmartno. Poleg druženja je potekalo tudi športno tekmovanje v malem nogometu, v streljanju z zračno puško in v kegljanju. Gostitelji so se dobro odrezali, saj so v malem nogometu osvojili drugo mesto. Uroš Kneževič je bil v streljanju z zračno puško ravno tako drugi, še boljši pa so bili v kegljanju, kjer so osvojili prvo mesto. Odličen je bil tudi kegljač Ludvik Novak, saj je osvojil tretje mesto. Sin pokojnega predsednika Richarda Urbanca, Matjaž,
je v prisotnosti predsednika Pokrajinske zveze Janeza Gregoriča in predsednika Litijskega območnega združenja Ivana Lovšeta najboljšim ekipom in posameznikom podelil pokale oziroma medalje. Glede na dosežene rezultate je bil skupni zmagovalec 9. memoriala Richarda Urbanca območno združenje veteranov vojne za Slovenijo Litija Šmartno, ki je prejelo nadomestni prehodni pokal. Mladi gasilci z Polšnika Andrijana Nograšek, Mija Vozel in Jon Juvan pod mentorstvom Katarine Juvan so na tekmovanju na 36. državnem srečanju društev Mladi gasilec slovenskih osnovnih šol v Kidričevem, ki je bilo v soboto, postali državni prvaki. Priprave so bile temeljite, delovne, polne iskrene želje po visoki uvrstitvi. Nič niso prepuščali na ključju, izpilili so vse tehnične vaje in se naučili vso teorijo. Vedeli so, da potrebujejo le še srečo. In pometli so z močno konkurenco med 19 ekipami. Na pobudo poveljnika prostovoljskega gasilskega društva Polšnik Štefana Logarja so domačini pripravili nepozaben vodni sprejem njihovih prvakov s torto, zdravico in fotoshootingom z vsemi prisotnimi. Sprejema se je udeležil tudi ravnatelj osnovne šole Litija Peter Starle, čigar čestitke so bili prvaki še posebej veseli. Presenečenje je uspelo. Franci Firm iz Počentjurja ni le dober kmetovalec, ampak ima v sebi tudi precej umetniške žilice. Na prvo zahvalno nedeljo je v Litijski cerkvi razstavil svojo letošnjo umetnino slikofarnega patrona svetega Nikolaja. Slika je občudovanja vredna, saj je verna kopija oltarne slike, ki je bila, preden se je Litijska cerkev dozidala, njen osrednji sakralni element. Kaj vse si uporabil pri izdelavi? Glavno je iz koruznih semen pšenice, tritikale, ječmena, raznih kaš, sončnic, čičerike, popra. No, skratka, vse, kar je okroglo in zrnato. Ne? Franci, morda koliko ur pa je šlo za tole delo? Koliko ur si delal? To je približno 130 ur sem delal, glavno ob večerih. Pa je bil kateri del še posebej težek? Ja, najtežje je narediti obraz. To je, tam skoraj ne več porabiš časa. Ne? Tam se je 600 sem samo obraz Nikolaja delal. Vesel sem gospoda Francita firma in pa njegove slike. Tisti, ki poznajo Litijo, pa ljudsko župnijo, vedo, da je tam nekje v 18. stoletju patronat nad Litijsko cerkvijo prevzel sveti Miklavž. Prej je bil sveti Florjan in je bil sveti Miklavž v stranskem oltarju, potem je pa patronat prevzel kar sveti Nikolaj in je bila stara cerkev posvečena njemu. Tudi silno lepa oltarna slika. V naši cerkvi je prav sveti Nikolaj, ki bdi nad Litijo. Letos je po 80 let naše župnije, 1936. leta je bila ustanovljena in je Franci dobil idejo in me je pravzaprav na to spomnil, sem ga silno vesel, da bi pa našo oltarno sliko naredil iz semen, kakor je vsako leto in je tudi letošnja zahvalna nedelja bila obeležena s tole najno sliko, ki stoji zadaj za mojim hrbtom, kjer je zelo, zelo veren posnetek naše oltarne slike nekdanje. Hvaležen sem mu, hkrati pa je to, mislim, da je en tak lep doprinos naše 80-letnici. Tudi smo se pogovarjali s škofom Šušterjem in na našo praznovanje Miklavževe nedelje, mislim, da je to, če se prav spomen, 4. december letos, pride dol, da bi kot zaključno zahvalno slovesnost ob 80-letnici vodil on in takrat naj bi tudi blagoslovil tole sliko. Pa je v načrtu še kakšen takšen podvig, še kakšna slika? Ja, drug let, če bo se posveč spet za zahvalno nedelo. Pa ne vem, kaj bo še. So dve ideje, za katero sem odločil pa videl. Pred vrati je prva adventna nedelja, s tem pa se začne predpraznični čas, v katerem je skoraj nepogrešljiva dekoracija prostorov, pa naj si bo javnih ali pa domačih.
Osrednji okras je zagotovo adventni venček, ki je tudi pri nas najbolj priljubljen in izdelan iz najrazličnejših materialov, ki se iz leta v leto spreminjajo, kakor se spreminjajo tudi barve in oblike. Ja, letos seveda, tako kot vsako leto, imamo tudi določene trende, tudi v aranžmajih. Zdaj pri trendih je tako, tukaj so ene dve smeri. Ena od smeri je, ki je bolj razširjena, tako tudi med prodajalci, cvetličarji, so letos te hladni otenki bolj srebrna, bela, lahko tudi zlata, v kombinacijo zlate, roza, dost bleščic. To so naprimer aranžmaji stil tukaj, odzadi, ki se nahajajo za mano. Dejansko res v, mogoče, da se prav izrazim, malo višja moda. Najnovejši trend pa je ravno obraten, je pa močno rdeča barva, žive barve, res tudi, če bojo gledalci, mogoče si pogledali kakšne modne revije, malo boljše, ki se sledijo malo bolj svetovnim trendom, bojo videli, da je ogromen rdeče barve, tako po oblačilih, tako tudi pri dizajnu in vseh teh stvarih. Je pa res, da to ponavad pride v prodajo, pa tako nasplošno, da se razšir s tam s polletnim ali pa celo enoletnim zamikom. Tako da trend je neki, pa kukar nam paše, jaz pravim, toliko ga ne pa upoštevamo. Je pa res, da mi, ki se s tem ukvarjamo, pa moramo to malo bolj slediti, no? Pa to mogoče malo bolj tudi vedeti. Ker, naprimer, v lanskem letu smo mi cvetličarna Klin za neko znano modno revijo izdelval ta tip aranžmajev. Ne? To je bilo v lanskem letu najnovejši trend. Ne? V bistvu se je pa letos to kom izprostil na splošen trg. Ne? V letošnjem letu smo pa delali za to isto revijo aranžmaje v močnih barvah, močni, rdeči, zlati, toni in tako naprej. Kako pa je z oblikami in seveda materiali? Ja, materiali pa oblike, eni ostajajo isti, no, dost podobni, drugače se tudi vsako leto kaj menjava, dosti tudi ekstravagance, kjer mu je to všeč, kjer ima tudi možnost, da je postavil to v stanovanje, kamor paše. Je pa tako, da meni osebno, letos sem se začela nazaj vračati dost na kroge. No. Oblika venčka, ta okrožna, da tukaj jo spet nazaj dost, da niso sam pladni pa te podolgovate oblike, ampak mogoče venček pa oblečen s kakšno drugo stvarjo še zraven, da ni sam smreka pa te klasični materiali. Je mogoče tudi mah, tudi kakšne trave, posebne vejce in takem podobne reči. Drugač pa sam krog kot krog je tudi tako zelo fajn oblika, sploh za te čase. Krog naj bi predstavljal tudi krog življenja in je živa oblika, živa stvar in tudi po feng shuiju v redu. Le še nekaj dni loči od začetka zadnjega meseca v letu, ki mu mnogi pravijo kar veseli december. Res je to mesec, ki je nekoliko bolj sproščen od običajnih, v katerem je polno svetlobe, okrasja, daril in lepih želja. Van sodijo tudi predpraznične in praznične prireditve, ki se običajno sklenejo z javnim silvestrovanjem. Občina Litija vsako leto pripravi nekaj prijetnih dogodkov in tako bo tudi letos. Občina Litija je že pričela s pripravami na dogodke, ki se bojo odvijali v mesecu decembru v našem mestu. Predvsem želimo pripraviti prireditve, ki bodo pač pomenile nek sproščujoč, bom rekla, trenutek tudi za naše občanke in občane. In letos se s prireditvami vračamo v staro mestno jedro na Valvazorjevo ulico, tako da bomo imeli 22. in 23. decembra tam stojnice, se pravi, da bo dogodek, kot je že bil nekoč, podeželje v prazničnem mestu, ki ga bomo popestrili tudi z domačimi skupinami glasbenimi, poleg tega pa smo povabili tudi za prvi dan Brigito Šular, tako da mislim, da bo vzdušje pravo. Zato bi pač prosila občanke in občane, da dejansko izkoristijo te prireditve, te dogodke, da pridejo, da se družijo in da pač na ta način tudi pričakamo, bom rekla, leto 2017.
Rada bi tudi povabila še vse tiste, ki imajo kaj za ponuditi, ki lahko kaj prodajajo od društev, posameznikov, da se prijavijo in da pač to ponudbo potem tudi prikažejo na stojnicah, ki bodo v teh dveh dneh na Valvazorjevi ulici. Potem pa mogoče še dodam, da letos kot novost ne bo silvestrovanja pod šotorom, ampak bomo letos to novoletno prireditev imeli, bom rekla, dva dni prej, že 29. in smo jo tudi poimenovali na tak način Silvestrovo pred Silvestrovim, tako da bomo se zabavali s skupino Mambo Kings. In sicer pod šotorom, šotor pa bo letos ponovno tu na parkirišču pred občino Litija. V sredo, 21. decembra, pa bomo imeli tudi prireditev ob odkritju do prstnega kipa kiparke Mire Pregljeve in sicer bo to ob 17. uri na prostoru pred Farbarjevim turnom. Tam bo pač tudi krajša kulturna slovesnost in jaz mislim, da je prav, da naši slikarki pač izkažemo eno čas tudi v tej obliki, glede na to, da je bila zelo ustvarjalna in da jo mnogi prištevajo med pomembne slikarke tistega obdobja. Javni zavod za kulturo, mladino in šport, enota Mestni muzej, vabi v ponedeljek ob 18. uri na otvoritev zanimive gostujoče fotografske razstave Pustolovščina poljubov. Pripravili so jo v Muzeju novejše zgodovine Slovenije, kjer hranijo najstarejšo fotografijo poljuba pri nas. Nastala je v času Prve svetovne vojne med letoma 1916 in 1918. Na njej pa sta dva skrbno postavljena avstro-ugrska častnika, ki se pripravljata na zaigrani poljub. Razstava, ki je obeta in je vredna ogleda. Gledali ste dogodke tedna. Prijeten večer in lahko noč.